Še ne dolg nazaj sva zeleno električno moko obirala rožce, danes pa tukaj pravo poletno vreme, za nama pa kaj? Ta športna verzija moke GS Line in mislim, da s tem modelom se pač spremenil kruh kupcev. Najbolj korenita sprememba se je pri novi moki zgodila prav spredaj. Zdaj je taka res futuristična, kakor da bi jo poslali ne par desetletij naprej. Tale maska tukaj z lučmi men deluje kot tista Zorova maska, takole črna luštna. Pa tale spoden del je seveda zdaj tudi iz črne plastike, tako da je malo bolj odporen na udarce. Pa tudi tukaj pri stran imamo dve reži za zajem zraka, ki sta čist pravi in pomaga, da pri izhodu tele zraka iz tukaj iz kolotečnega dela. Ok, tile žarometi so že serijska v LED tehnik, zdaj če še lih malo doplačite, dobite matrične. Spodne meglenke, lih tak LED tehnika, pa jaz bi res poudaril, tale črna maska mi ful paše, res mi je všeč. Ima take 3D vzorčke, v bistvu čez je plastika, pa še tudi znake v črni barvi, tako da je tukaj Opel svaka čast. No, pa Andraši že na predstavitvi moke rekel, da mu je ta izbočena linija na sredini haube pač res všeč iz vidika poliranja ali pa čiščenja avta, ampak tudi iz notranjosti, ko gledaš ven, ima res tak športen pečat. Iz stranskega profila lahko pa hitro ugotovimo, da gre tukaj za malo bolj športno, malo bolj nabrito različico. To pa pomeni, da je tale opremljena z GS Line paketom. Prva stvar, ko je zdaj, je tale rdeča linija tukaj na strehi in pa seveda črna platišča, pa tako, kaj že Primož prej izpostavil, tudi črne značke in pa napis Moka zadej. Zdaj, posebno so tudi tele črne obrobe, ki so iz navadne plastike, tako da malo lažje utrpijo kakšne udarce, kakšne kamenčke, pa tudi cenejše so za zamenjavo. Moka ima take neobičajne SUV dodatke, recimo tale metulček, jaz ga pri kakšnemu drugemu še nisem videl. Pa tak je, če niste lih športno naravnani, pa bi radi kaj ima bolj zadržanega, obstaja tudi paket Elegance, ki nima teh rdečih dodatkov, ampak vse ostalo ima pa nekako ista oprema. Tale linija tukaj ima pa še eno posebnost in sicer, da se začne spuščati veliko prej, kakor pa sama streha in ga tako naredi lih malo bolj športnega. Je pa tudi moto tele moke, da je malo bolj neobičajna, zato so na voljo mnoge barne kombinacije. V tem primeru imamo tako malo bolj zadržano s črno streho in pa srebrnim delom spodaj, ampak izbire je ogromno, tako da se lahko res igrate pri konfiguraciji svoje. Pa takrat je pri mok poseben, sprednji del je tudi zadnji. Zadnje luči v bistvu imajo tako linijo strelce in so precej oske in tega nisem bil navajen pri prejšnji mok, tako da je res drugačna. Zadnji športni difuzor ima v bistvu odsevnike, mu ful paše, pa še ena stvar. Zaključki športnih cevi so ta pravi, pač ni fake in hvala, da ste to obdržali oziroma, da Moka to ima. Še ena pomembna stvar pri tem segmentu avtomobilov je pa seveda tudi prtlažnik. Zdaj pa tukaj ga ne odpremo, tudi tukaj ne, ampak tukaj spodaj pod odbijačem ali pa seveda s ključem. In tudi prostornost je lih super. Sicer pri tisti električni izvedenki dobimo lih malinkost manj, zato ker so spodaj shranjene baterije. Tukaj pa lahko spravite že kar konkretno fasango, pa tudi tukaj spodaj si lahko naredite malo več prostora. Športnih dodatkov pa pri Moki GS Line ne najdete sem na zunanjosti, ampak tudi v notranjosti. Spravo tako ima bolj športni sedeži z takimi rdečimi detajli. Rdeča linija tudi tukaj je okrog armaturne plošče, pa temen strop. Potem boste prepoznali, da je Moka GS Line. Notranjost je zdaj cela digitalizirana. Tukaj je tak velik voznikov digitalni zaslon, ko omogoča številne poglede. Mislim, da jih ima še njih 5, pa se je popravic prav težko odločiti, kjer ga bijemo, ker so vsi po svoje zanimivi. Tukaj se pravi tale centralni multimedijski zaslon, ki imaš pač navigacijo, radio, CarPlay, pač povezljivo s telefonom, praktično vse, kar češ. Res mi je všeč, da v bistvu deluje tak povezana ta cela plošča. In še tale sredinska konzola, če je zdaj pogledamo, je precej taka minimalistična, v črni CI plastik, ki pa je zaradi čiščenja lih najbolj fina, ampak je pa zelo lepa na pogled. Imaš tukaj tale fizična tipka za izklop start-stop sistema, ki ga pač ne iščeš v meniju, tako da je res hvala Opel za tole opcijo. Pa tale ročica avtomatskega menjalnika, 8-stopenskega, ki pač ni več neka fizična, ampak deluje vse pač elektronsko. Pa še tele drive modi, to je značilno sem za paket opreme GS Line, ki imaš eko, sport pa normal. Všeč mi je, da ni vse v digitalnem zaslonu, ampak imaš tudi te analogne gume za upravljanje klimatske naprave. Tukaj imamo tudi tipko za gretje sedežev, kar pač zdaj v takmu vremenu res ne rabimo, ampak po zim pa pride še kak prav. Na volanu imaš pa tudi opcijo za gretje volana, sicer ta je nima, ampak ima. Moka ima lahko vse, kar si pač zaželiš. Ima tudi opcijo keyless, se pravi za vstop in zagon brez ključa, pa tudi ključ. Ključ je malo drugačen, kot je bil prej. Tudi na zadnjem delu se bodo potniki oziroma vsaj dva potnika počutila res fajn. Tukaj na sredin imata vsak svoj polnilc za telefon,
kar je v današnjih cajtih res ena pomembna stvar, pa tudi tukaj za kolena in za noge spodaj pod sedežem je ogromno prostora. Zdaj, če izberete GS Line in pa črn strop, se boste mogoče počutili malo tesnjene, tisti svetlejšim stropom so pa na občutek malo bolj prostorni. Tudi tukaj zadaj se v bistvu nadaljuje tale tema delnega usnja in pa blaga, pa tudi kakšni rdeči šivi se najdejo na obrobju. No, zdaj pa je še čas, da poveva malo o sami vozni dinamiki in pa o ponudbi v celotni paleti motorjev tele Moke nove. Zdaj, prva stvar, pri tele GS Line je podvoze nastavljena nekoliko bolj športno, tudi volan se v sport načinu malo bolj obteži, pa nasploh je samo občutek malo bolj tak oster. Stopalka še malo bolj odzivna, pa tudi tak lep zvok rata. Na splošno pa se Moka pele zelo udobno, zelo umerjeno, še zmer je to pač tak mali križanc, tako da po ovinkih je nekoliko nagibanja, ampak še zmeraj pa ni to bav. Seveda je glavna stvar to, da mora biti tak avto udoben in tudi tukaj niso pri temu nič falili. Zdaj pa, kako je pa tamle pod pokrovom? Zdaj, največ poudarka bo še zmeri na tri valnikih, bencinski tri valniki z 1,2 litri prostornine, na voljo je se pravi 6-stopenski ročni, ali pa 8-stopenski samodejni avtomatski menjalnik. Ima, mislim, da tale ima itak 130 konjev, ki je pač vrh motorne palete pri bencinarju, pa pa mislim, da še on ima bolj švaha, ne? Tako je. Potem je na voljo še dizelski agregat, se pravi 1.5, 110 konjev in pa popolnoma električna Moka. O tisti sem nekaj povedal že na zadnje, nekaj bo pa povedala še takrat, ko je dobiva na test in v bistvu tudi sprobava njen doseg, njeno moč, hitrost polnjenja in tako naprej. Zdaj, tale motorček nam je bil v bistvu všeč pri Corsi, ko so imela tista GS Line, če se spomnite, mislim, da je črno-bela, pač res tako zanimiva kombinacija. Lih tak je bila 8-stopenski avtomatski menjalnik, res motor je prožen, lepo skoč, jaz praktično nisem nič pogrešal. Ja, pa jaz sem v bistvu tudi eno leto preživel z Astro, s tem motorjem, sicer z ročnim menjalnikom, ampak sem kar hitro ugotovil, da ima ogromno enih prednosti. Prva stvar, po zim se ta motor izredno hitro ogreje in posledično tudi gretje začne takoj delovati, oziroma zelo hitro. Poraba smešno nizka, v bistvu jaz sem imel konstantno okrog 5 litrov in tudi tukaj mislim, da ne bo nič drugač, sploh v kombinaciji z avtomatskim menjalnikom, ki ponavadi to doda kakšen deci porabe. Pa potem tudi samo delovanje je izredno tiho, oziroma v tem primeru lih prav tiho, pa tudi ta prav ton ima. Trivalniki meni že itak od nekdaj zelo lepo zvenijo. Pa tako je, zdaj, od porabe pri tem avto je skoraj brez veze govoriti, zaradi tega, ker pač avto je bil praktično nov, ker sem ga jaz prevzel jemu 3 km, tako da motor še rab tist caj, da se uteče, da se malo ulovi in ta začetna poraba ni tista realna. No pa dajmo še sprobati, kako zgleda, če ga dava v športen način, pa ti mečken pohodaš gaz, da vidimo, kako je tale zvok v kabini. O, lepo. Lepo doda takole noter malo tazga ambientalnega zvoka, da naredi malo drame. V bistvu, a je bilo, pa se ne spomnimo, je bilo tako tudi par Corsi ali ne, ampak se mi zdi, da tudi tista je imela kar lep zvok. Eden glavnih in pa najbolj posebnih atributov prejšnje Moke je bil pa sigurno sedalni položaj. In tudi tukaj so ohranili tako zelo pokončno držo, zelo dobra preglednost, čeprav se mi zdi, da so tele steklene površine zdaj nekoliko bolj dol pomaknene, oziroma vse skupaj je malo bolj poležan, tako da mogoče lih malenkost ali stebriček preveč pogleda za stre, ampak drugač pa tukaj ni nobenih takih posebnih stvari. Drugač, kar se pa tiče ostale, recimo temu varnostne opreme, ima sistem za nadzor mrtvega kota, tukaj so tiste lučke, ki ti utrepajo, če rekiš na avto, ali pa motorist, ki zel tele poletni sezon, jih bo precej, res jih bo precej. Ja, in prav hitro ga lahko spregledate, če niste skozi pozorni nazaj. Pol zadnja kamera ima 180 stopinski pregled, se pravi v bistvu tudi tale delna ptičja perspektiva, kamera oziroma ločljivost je ful dobra, pa če res je visoka, tak da pohvale tudi na tem področju. Ima tudi seveda, da se je samodejno zaustal pri pešcih, ali kak se že temu reče? Ja, v bistvu nadzor sprednjega prometa, pa seveda možnost tudi radarskega tempomata, pa lane assista, pač vse take stvari, ki so danes po sodobnih standardih že praktično nujne. V koraku s cajtem. Pa še ena stvar sem prej pozabil, ko sem govoril o avtomatski menjalnik v motorni paleti. Tam ima tudi one prestavne uhle, tak da lahko tudi sam kaj višje ali pa nižje imenuješ, ampak jaz še zmeri pravim, da se je najboljš prepustiti kar avtomatskemu menjalniku, ker pač res je dober in brez pripomb. Zelo dober predvideva v bistvu, kateri prestavi more kdaj biti in ni tizga, da bi se prav matral ali pa kdaj držal previsoke obrate. Tako da
pohvale temu. In takole zaključujeva današnji vlog tukaj na Škofjeloškem gradu. Primož, še kakšna za konc? Jaz mislim, da s tole novo moko snajdli čisto en drug krog kupcev, tako ima bolj mlajša populacija, ne več tukaj stara. Se ne da za stare ni, tudi je, ampak za nas mlade je zdaj še lih ima bolj privlačno. Ja, sploh s tole futuristično obliko in pa motorno paleto, tudi za nas je ta prava izbira.